Junij je mesec, v katerem tisoči srednješolcev zaokrožijo pomembno življenjsko epizodo in se podajo proti novim izzivom. Zaključek šolskega leta je hkrati vrhunec in slovo. Dogodek v slogu z nogometno žogo v glavni vlogi pripravijo v nogometnih oddelkih gimnazije Šiška in šolskega centra za pošto, ekonomijo in telekomunikacije. Sodelovanje z nogometno zvezo Slovenije, ki so ga zastavili pred 18 leti in pred 5 nadgradili z dekliškim oddelkom, daje pričakovane rezultate. K njihovemu poslanstvu se bomo še vrnili, najprej na igrišče, ki ga bomo tudi v nadaljevanju prepletli z vtisi in mnenji. Kakšen je namen zaključnega turnirja? Ta turnir na koncu je pač zaključek in vrhunec tega našega dela v nogometnih oddelkih vsako leto. Med igralci in med ekipami sigurno tekmovalni naboj, pa tudi seveda med nami trenerji, drugače pa gre to samo za neko druženje, predvsem starši. Sigurno je oboje in prestiž tekmovalnega naboja je pa polno, ker smo tudi četrti letniki in smo sigurno hoteli dokazati, da smo najboljši. Se pač vidi, da punce tudi, kaj smo iz različnih klubov, da pol hoče pač vsaka pokazati svoje znanje, kaj se pač naučila, svoje kvalitete in ja, se vidi, ja, da smo tudi malo na eno strani eno drugo. Mislim, da se dijaki in dijakinje zelo radi udeležijo in tudi na primeren način pristopijo. Seveda si pa želijo zmage, tako kot vedno, v šoli in na igrišču. Šola in igrišče se preplitata skozi ves program izobraževanja v športnih oziroma nogometnih oddelkih. Številke so vzpodbudne. Trenutno imamo na šoli vpisanih 470 kategoriziranih športnikov iz 30 različnih športov, med njimi je pa največ nogometašev in nogometašic, trenutno okrog 160. Temeljno poslanstvo obeh srednješolskih ustanov oziroma njihovih nogometnih oddelkov, ki so tesno povezani z našo krovno nogometno organizacijo, je dijakinjam in dijakom ponuditi priložnost, da postavljajo temelje življenjskim in nogometnim izzivom. In damo dve opciji, šola in nogomet. Potem se pa dijak vede na svoje znanja in sposobnosti, se potem vidi v določenih zadevah. V okviru šole pač imamo 5 treningov, pol pa te, ki smo pač iz Ljubljane, pač ka pol hodimo še v klube na treninge, torej da imamo pol recimo 7 treningov na teden. Hodimo pol še 2-krat v klub na trening. Skozi proces gimnazije Šiška sigurno po 4 letih sigurno približaš k nekemu tvojemu osebnemu cilju v življenju. Zagotavljanje dvojne karijere in naš slogan šola in šport z roko v roki je definitivno pri letošnji generaciji zelo uspešno. V bistvu predstavlja pot, kako usklajevati nekak šolo in treninge skupaj in nekak poiskati, kaj ti v življenju res pomeni. So kompletne osebnosti, bi jaz temu rekel, z tega, ker so se razvijali 4 leta kot nogometaši in kot osebnosti. To pomeni, da so tudi zaposljivi, kar je pravzaprav tudi ta primarni cilj šolanja, izobraževanja. Potem pa seveda ambicije glede športa so velike in kaj je na prvem mestu, je potem njihova odločitev. Mnogi se torej znajdejo na razpotju med željami in možnostmi izoblikovanimi skozi program življenjskega in športnega zorenja v nogometnih oddelkih. Lara ponuja univerzalen odgovor. Po končani gimnaziji, pač, če ne bo poškod, bi rada zagrala nekje v tujini. Pač seveda bom tudi zraven še delala nek faks, vse, če pride kakšne poškodbe, moraš imeti nek plan B. Kljub pogledu naprej v prihajajoče izzive pa bodo posebno mesto zagotovo našli tudi spomini na dijaška leta prepletena z najlepšo igro na svetu.